Zdaj pa k globalnim novicam. Brunei, država na jugovzhodu Azije, uvaja stroge nove zakone, ki prepisujejo smrtno kazen s kamenjanjem za homoseksualna spolna dejanja. Pri tem pa imajo precej dvojna merila. Smrtna kazen velja samo za homoseksualne odnose med moškimi. Lezbični spolni odnosi so po drugi strani kaznovani z 40 udarci s palico in 10 leti zapora. Ista dvojna merila bodo uporabili tudi pri pornografiji, saj bodo gejovsko pornografiji zažgali, lezbično pa prodajali po 2 evra po komadu. V Veliki Britaniji pa je glede izstopa iz Evropske unije uspelo sprejeti še eno čudaško odločitev. Britanska premierka je za skoraj 3 mesece podaljšan datum izstopa zaprosila v petek v pismu predsedniku Evropskega sveta Donaldu Tusku. Obenem pa obljubila, da bodo Britanci ne glede na to odšli do 23. maja, ko bi morali izpeljati evropske volitve. Na te se bodo namreč pripravljali v vsakem primeru. Britanci se bodo pripravljali na volitve, ki jih ne nameravajo izvesti. Kar je približno tako, kot če planiraš na dopust s punco, ki jo nameravaš še prepustiti. Bizarna vest pa prihaja iz Južne Afrike, kjer so domnevnega krivolovca na nosoroge najprej do smrti poteptali sloni, nato pa so ga pojedli levi. To je samo dokaz, da njegova turistična agencija ni lagala, ko mu je ponudila paket Doživite pristno Afriko. Kitajski kuharski zvezdnik Wang Gang, ne vem, če sem prav zgovoril, ampak to je to za ta denar, je bil te dni na udaru zaradi posnetka, v katerem skuha močerada. Jaz osebno ne morem verjeti, da je človek kar skuhu močerada. To je nesprejemljivo. Vsi vemo, da močeradi niso za vjuha, ampak za šnopce. A ni res? Ej, Wang Gang, ej. Šport. Ameriška telovadka Samantha Cerio si je med izvedbo vaje na parterju pri doskoku zlomila obe nogi in hkrati izpahnila obe koleni. Pa da ne bomo o tem samo govorili, dajmo si to pogledati. Let's see how high she flies right here. Yep. Ooh. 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 Po taki polomiji se bo težko postavila nazaj na noge. Ampak na srečo je punca študirala letalsko inženirstvo, tako da je bila z eno nogo že z gimnastike, zdaj pa pač z obema. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!